konferencije poslovno stresne seje Vlade Republike Slovenije, najprej pod mano ministrstva za notranje zadeve Katarina Kresal, ki vam bo predstavila dva predloga zakona v paketu, in sicer predlog zakona o nalogah in pooblastilih policije ter predlog zakona o organiziranosti in delu v policiji. Hvala lepa, dragi, pozdravljeni. Danes je vlada sprejela predloga obeh zakonov, ki jih je predložil Vodomodarja. Gre za novo celovito in sistemsko ureditev policijske zakonodaje. Pred sprejemom teh dveh zakonov smo imeli en sam zakon, zakon o policiji. Zdaj imamo dva, eden ureja pooblastila policije, drugi ureja njeno organizacijo. Sta plod dolgotrajnega usklajevanja, strokovnih razprav, ker kakšno leto bo je trajalo, da smo prišli do tega besedila. Menim, da je zelo dobro in konsistentno besedilo, ki končno po dolgem času celovito ureja delo policije, tako z vidika vsebine, pa tudi z vidika oblikovanja in forme delovanja policije. In če grem lepo po vrsti. Zakon o organiziranosti in delu policije. Glavni namen tega zakona je krepitev neodvisnega operativnega delovanja policije, predvsem pa tudi večanje avtonomnosti pri njenem vodenju. Bolj natančno se definira razmerje med ministrstvom in policijo, kje so meje delovanja posameznega, krepi se samostojnost policijskih uprav, direktori policijskih uprav imajo več pristojnosti, pa seveda tudi več odgovornosti in za poslovanje uprav, kot tudi za varnostno načrtovanje in za okolih. Še posebno poudarek dajemo tudi vpetosti policije pri delovanju lokalne skupnosti. V tem zakonu urejamo tudi delovnopravna razmerja, celovito urejamo položaj policistov in policistk, glede na specifiko operativnih delov, ki jih sicer izvajajo pri svojem poklicu. Policija, ne glede na to, da dodatno in pregledno urejamo posamezna delovnopravna razmerja, še vedno ostaja del javnega sektora in seveda še vedno ostaja tudi del plačnega sistema javnih uslužbencev. Gre samo za to, da določene specifičnosti, ki so vezane na delo poklica policista, legitimno urejamo v področju zakonodaje, tako kot je to urejeno za druge podobne poklice. Zagotavljanje notranje varnosti, kako vidite praktično vsak dan tudi na poročilu, je tako zelo nepredvidljivo in kompleksno, da ga enostavno ne moremo zagotavljati z enakimi merili in enakimi organizacijskimi oblikami in enakim sistemom, kot velja sicer za ostale javne uslužbence, ki se ne srečujejo s tako vrsto dela, kot se srečujejo policisti. Tako pravzaprav po 20 letih izenačujemo status policistov z ostalimi primerljivimi poklici, naprimer z vojaki, cariniki in pa pazniki. Naprimer, urejamo nekatere dodatke, ki vsi te trije ostali poklici imajo že zelo dolgo časa, jih imajo urejene v svojih področnih zakonih in tukrat končno ta status urejamo tudi za policiste. Taki dodatki so naprimer povečan obseg dela in posebne obremenitve za pilote, popilote in tehnike letalce ali pa zavarovanje za primer začasne izgube delovne zmožnosti, kadar se takšne nesreče zgodijo pri opravljanju dela in nalog policistov. Slovenska policija je največji organ državne uprave v Sloveniji. Njen specifičen status je tudi okoliščina, ki zahteva optimalno notranjo organiziranost in pa tudi urejenost delovnopravnih razmerij. Za policiste tako naprimer veljajo številne omejitve, ki ne veljajo za druge poklice, naprimer v primeru, kadar je treba reagirati zaradi neposredne nevarnosti za življenje. Policisti seveda nimajo pravice odkloniti izvršitve naloge, tudi njima morajo ostati na svojem delovnem mestu, kljub temu, da ostala zakonodaja govori drugače in kljub temu, če jim grozi neposredna nevarnost za njihovo življenje in zdravje. Poleg tega policija mora oziroma se ji lahko odredi delo v nujnih primerih, ne glede na to, da imajo sicer ostali uslužbenci pravico do počitka. Policisti pa so dolžni ukrepati tudi v prostem času, kar seveda ostali javni uslužbenci niso. Toliko o prvem zakonu. Drugi zakon, zakon o nalogah in pooblastilih policije,
sistematično in sistemsko ureja policijska pooblastila v zakonu. Ta so bila prej v nekaterih primerih urejena tudi v podzakonskih aktih, zdaj vse na enem mestu in zelo pregledno in prečiščeno, glede na to, kako se je razvijala pač in naša država in varnostna problematika. Naprimer, kot primer, zakon zdaj natančno ureja pogoje za uporabo poligrafa in fotorobota, to zdaj ni bilo zakonsko urejeno. Na novo urejamo možnost pridržanja tistih povzročiteljev nasilja v družini, ki kršijo prepoved približevanja. Na novo uvajamo tudi nekatera policijska pooblastila, ki se nanašajo na preprečevanje nasilja na športnih prireditvah. Naprimer, po novem bo policija lahko huliganom prepovedala udeležbo na športnih prireditvah, prekinila potovanje na takšno prireditev. Poleg tega ta zakon zagotavlja tudi ustreznejši nadzor na področju policijskih pooblastil. Bolj natančne sta opredeljena poročanje in nadzor policije, pa postopek za reševanje pritožb za delo policistov. Prav tako je velik poudarek dan tudi varovanje človekovih pravic. Vrsta varovalk je vnesena v ta zakon, med drugim naprimer tudi to, da predno je sprejet pravilnik o policijskih pooblastilih, mora dati predhodno mnenje tudi varuh človekovih pravic. V toliko za moj uvod, verjamem, da imate kakšno vprašanje. Hvala, ministrica, prosim za vprašanje. Ne, ne, ne. Ne znam, če v naši obvezi, gospa ministrica, ali ti dodatki, oziroma zakon, prvi zakon predvideva tudi izplačilo dodatkov pripadnikom, policistom posebnih policijskih enot, glede na to, da vemo, da sta tako finančno kot ministrstvo za javno pravo nasprotovala takrat s temu predlogu in sta pač na ministrstvu za notranje zadeve pač nekako utemeljili, zakaj so ti dodatki potrebni. Kolikšni bi bili ti zneski na letni ravni in s kje bi pač ta masa tega denarja za PPI, pač PPI je prišla? Podatki so različni, vam bom kar povedala, kateri so. Še enkrat bi želela poudariti, ker menim, da je bila v javnost dana nepravilna informacija, da noben od teh dodatkov ni nov za policiste ali predstavlja privilegij za policiste. Gre za dodatke, ki jih že vrsto let imajo tako v vojski, kot v carini, kot tudi v pripaznikih, v zaporih. In skrajni čas je, da smo po 20 letih odpravili ta mačehovski odnos države do policije in te dodatke uredili tudi za policiste. Torej, novi dodatki so dodatek za stalnost, ki ga imajo vsi trije poklici, že razen policistov, dodatek za povečan obseg dela in posebne obremenitve za pilote, kopilote in tehnike letalce. Tak dodatek imajo vojaki. Dodatni letni dopust za posebne kategorije, pilote, potapljače in pirotehnike, tak dodatek imajo vojaki. Dodatno pokojninsko zavarovanje, tak dodatek imajo vojaki. Nezgodno zavarovanje za primere začasne izgube delovne zmožnosti, tak dodatek imajo vsi ostali trije poklici, zdaj urejamo to tudi za policiste, stroški pogreba in enkratna denarna pomoč ob smrti, takšni dodatki imajo že vojaki, in pa pravica družinskih članov po smrti delavca policije, tudi tak dodatek imajo vojaki. Torej, kot vidite, gre za dodatke, ki jih že imajo primerljivi poklici, je pa vrsta drugih, če bojo koga zanimali, jih lahko povem, ki jih naprimer imajo vojski, pa jih policiji nismo dali, ker smo enostavno šli na tisti minimum, ki ga je pač treba dati, da bodo policisti in policisti lahko svoje delo opravljali varno in pač, da bodo ob tem ne bodo čutili, da so deprivilegirani. Ker to, kar je bilo zadnjih 20 let, je, da policisti in policistke so bili deprivilegirani v razmerju do ostalih poklicov, pri čemer vsak dan znova dokazujejo, kako izjemno jih potrebujemo za notranjo varnost. Lahko vidimo, da se vsak dan lahko znajdejo v življenjski nevarnosti, da od njih pričakujemo, da delajo po dnevi in po noči, tako kot recimo v raziskovanju zadnjega poštnega ropa. To preiskava je tekla dan in noč. To ni počitka, to ni pauze, to ni odmora, to je čisto drugačna specifika dela. Na koncu te pa še pričaka nek morilec, potencijalni morilec, ki ima v žepu pištolo. O tem govorimo in te osnovne pogoje za delo urejamo danes za policiste in policistke. Mislim, da je pa to najmanj, kar lahko ta država naredi na 20. obletnico samostojnosti naše države.
Znesek ste me ali je pri tem dodatku na stalnost, da tukaj v bistvu posebno izpostavljeni pripadniki posebnih policijskih enot in specialne enote, ali več dodatek na stalnost velja za vse policiste, ki so pač neprestano v pripravljenosti poleg teh enot? Dodatki se določajo glede na specifična delovna mesta, bodo določena v sistemizaciji delovnih mest. Dodatki niso na povprek za vse, se že iz imena dodatkov vidi, da niso, tudi te bodo kasneje zelo natančno specificirani za tista delovna mesta, kam bo spadajo. Mogoče bi, ko ste omenili dodatek za stalnost, pojavil se je nek komentar, predvsem v strani sindikata carinikov, da za policiste urejamo drugače, kot je za njih. Jaz bi vendarle povedala, da je popolnoma enaka ureditev, kot jo danes vnašamo za policiste, urejena v zakonu o carinski službi, v zakonu o obrambi in v zakonu o izvrševanju kazenskih sankcij za vojake, paznike in carinike, torej 0,5%. Popolnoma ista zadeva je, policiste smo torej izenačili z vsemi ostalimi, seveda pa še naprej za vse te poklice velja dogovor, ki je v kolektivni pogodbi, ki je pa 0,33%. To bo nespremenjeno še naprej in v ničemer ne privilegiramo policistem, kvečem jih niso več deprivilegirani. Ampak vprašali ste me res še glede stroškov. Ja. Seveda se, ne glede na to, da je tako in tako nespodobno, da za ta čas še ni bilo urejeno za policiste, se na ministrstvu domovne vodijo, še tako zavedamo tudi situacijo, kot je država, zato se te dodatki uvajajo postopoma. Prva neposredna finančna posledica bo v letu 2012 v višini 50.538,51 € letno, na letni ravni. Ta posledica bo tudi še v letu 2013, torej tudi v letu 2014 50.538,51 € letno. Več ostali dodatki pridejo šele v letu 2014, to je čez 3 leta, to je pa znesek 3.363.610,14 € letno. Če vemo, da je celotna masa plač za ministrstvo za notranje zadeve, kjer bi seveda glavni delež pade na policijo, 278 milijonov €, potem vemo, da je to, da smo bili zelo skromni in zelo racionalni pri določanju teh podatkov in da gre res za najbolj nujno, kar moramo dati slovenski policiji, če želimo, da nas bo še varovalo. Maja Kanala, ministrica, kolegica Krepcova, kar z bolniške sporočala skoraj kap, ko je izvedela, da je vlada sprejela ta zakon in da ne bo pomote, seveda se vsi strinjamo, da policisti ne delajo v kakšnih rožnatih pogojih, lahko se tudi strinjamo, da so deprivilegirani, pa vendar ali ni ta poteza na nek način narušenje kolektivne pogodbe in zakona o sistemu plač v javnem sektorju. Zakon, oba zakona o policiji z ničemer, niti z eno določbo ne posegata v zakon o sistemu plač v javnem sektorju, niti v kolektivno pogodbo. Z ničemer ta zakon ne ruši enotnosti plačnega sistema javnih uslužbencev, ker če bi bilo tako, potem bi bilo nekaj hudo narobe z zakonom o obrambi, zakonom o slovenski vojski, z zakonom o carinski službi, z zakonom o izvrševanju kazenskih sankcij. Tam notri so namreč vsi te dodatki že urejeni in vsi te poklici že vrsto let dobivajo. Pa bi težko rekli, da so dejansko primerljivi s policijo, ta se vsak dan znova srečuje z nevarnostjo. Kolegica Jerma pač ima svoje mnenje v tem zakonu, mi smo se usklajevali mesece in mesece. S tem zakonom nismo želeli prijeti na vlado kar tako na silo, ker je enostavno preveč pomemben, ker celovito ureja to področje, zato smo tudi pritegnili zunanjo strokovno javnost. Zakon je pohvalila na primer varuhinja človekovih pravic. Pozitivno mnenje se je dal svet za kaznovalno pravo, svet za policijska pooblastila, kjer se bili notri tudi predstavniki ostalih organov, od sodišč do protikorupcijske komisije. Gre za zelo zahteven zakon, ki je bil usklajevan do maksimuma. Če pa nekdo pač enostavno ne želi slišati argumenta, če nekdo želi, da ostanemo v sistemu, kjer je en poklic deprivilegiran, kar tako, brez pravega razloga, potem pa mislim, da je konec časa za usklajevanje. Treba je dalje. Jaz kot resorna ministrica pač moram poskrbeti, da policija dela v normalnih okoliščinah, da ima normalne pogoje za delo,
ker to, od tega je odvisna naša notranja varnost. Še zadnje vprašanje, da bi se tudi navezal, gospa Radič je omenjala, da gre za politično nabiranje točk, oziroma da so se volitve že začele. Komentar tega in pa je bilo na seji precej napeto na relaciji Radič. Mislim, da moj poseben komentar na to ni potreben, glede na to, kar sem povedala, o tem, kaj delamo s temi zakoni. To je resna materija, ki bistveno vpliva na neko normalno funkcioniranje te države. Primerjava z nekim nabiranjem političnih točk res ni na mestu, ampak več kot to niti ne bomo imeti. Hvala, ministrica, za vprašanje. Kje se počrpala ta masa sredstva za ministrstvo? Ja, to, kar je primerno pri tem, da seveda te finančne posledice nastanejo še čez 3 leta, je, da seveda je to treba planirati pri pripravi proračuna za ministrstvo za notranje zadeve in vsekakor bo ta strošek planiran naprej in bodo v sklopu tega, kar se sicer dobi za ministrstvo, planirana tudi ta sredstva. Ja, seveda, to mora biti potem ta znesek dan po proračunu. Še enkrat bi poudarila, da ni nobenega vpliva na rebalans, da ni praktično nikakršnega vpliva v letih 2012 in 2013. 2014 pa verjamem, da bo situacija tudi tako, da bi lahko zagotovili ta v resnici mala dodatna sredstva, glede na to, da gre za plače tega segmenta skoraj 300 milijonov. Lahko samo še eno prvo vprašanje dodam. Ministrstvo za finance je na današnji seji, koliko vem, umaknilo svoje pripombe k temu zakonu. Je to kakorkoli povezano z dejstvom, da pač SD in LDS edina še ostaja v koaliciji? Mi smo se usklajevali do zadnjega trenutka, tako z ministrstvom za finance, kot z obrambo, z ministrstvom za delo. Ministri pač resno jemljajo svoje delo, ne glede na to, da nekako smo skupaj v koaliciji. Ampak po vseh pogovorih, po usklajevanjih, še po nekih malenkostih spremembah, ki smo naredili v zakonu od torka dalje, so se danes spremenili, da je to vsebina, ki je lahko. Hvala lepa, ministrica, za to podrobno predstavitev.